Hello guys, kak ste? Moje ime je Grega Bohinc in pozdravljeni na Viškem TV, kjer bomo za vas pripravili razne izobraževalne vsebine z področja fotografije, začenči s tutoriali Photoshopa in Lightrooma. V današnjem tutorialu si bomo pogledali, kako v Photoshopu enostavno popravimo kožo tako, da ta ostane kar se da naravna, kakor da nismo nič popravljali. Sponzor tega videa je Viškem in preden nadaljujemo, si pogledamo, kaj Viškem sploh je. Viškem je nov spletni iskalnik fotografov. Van enostavno vpišemo tip fotografa, ki ga iščemo, njegovo željeno lokacijo in že lahko izbiramo med fotografi, ki ustrezajo našim željam. Fotografe lahko dodatno prefiltriramo, na primer po ceni ali izkušnjah, in jih dodatno presortiramo, na primer po oddaljenosti. Fotografe in njihove fotografije si lahko pobliže ogledamo, všečne fotografe dodamo med izbrane in vse izbrane naenkrat kontaktiramo preko enostavne kontaktne forme. Poslano povpraševanje, fotografi na to prejmemo v svojo Viškem konzolo, v svoj e-poštni predal ter v obliki SMS-a na svoj mobilni telefon. Fotografi si na Viškemu portfolio enostavno izdelamo tako. Najprej določimo svoj tip fotografije in naložimo nekaj svojih najboljših reprezentativnih fotografij. Nato vnesemo svoje pojavno ime, svojo lokacijo in določimo svoje željeno območje fotografiranja. Nadaljujemo svojimi kontaktnimi informacijami, spletno stranjo ter naložimo še svojo profilko oziroma logotip. Pred koncem odkljukamo še morebitne dodatne storitve, ki jih ponujamo našim strankam, določimo svoj cenovni razred in izkušnje v letih. Zaključimo s klikom na gumb objavi in že je naš portfolio viden v Viškemovem iskalniku. Fotografi na Viškemu dobimo tudi brezplačno spletno stran, ki se avtomatsko zgenerira iz vseh naših ustvarjenih portfolijev. Fotografije si naše stranke lahko na to gledajo v obliki slajderja, galerije ter tudi v klasičnem Lightbox pogledu. Zgoraj so na voljo še naše osnovne informacije, cenik, kjer si lahko oblikujemo svoje fotografske pakete, ter naša lokacija in preprosta kontaktna forma za naše stranke. Pa zakon! Postanite vidnejši v spletu in obišite Viškem, vaš spletni iskalnik fotografov. Če ste fotograf, prečekirajte Viškem. Ok, gremo zdaj k naši fotografiji, oziroma preden gremo k fotografiji, si še pogledamo, katere tule bomo uporabili. Patch tool, spot tool, spot healing tool, malo si bomo pogledali... Šumlcetlc. Malo si bomo pogledali blend mode, oziroma en blend mode, screen blend mode. Pogledali si bomo, kako se uporabljajo maske in ob koncu bomo naredili še frequency separation, tehniko, s katero gladimo kožo. Ok, teba idemo v akcijo. Se pravi, tu imam fotografijo moje boljše polovice, ki jo slišite tam nekje zadaj. Ta fotografija je bila posneta na igrišču, ko se je najin mali Eli pač igral. Ni zdaj to neki fotografski presežek, če glih Mici, ti si super. Ampak je super primerna, oziroma tak, super primerna za današnji tutorial. Zakaj? Zato, ker imamo nekaj mozolčkov, ki jih lahko popravimo, ogrce, tukaj imamo eno senco, ki bi jo bilo fino mogoče malo umiliti. In tudi ostrina se spreminja, tule je bolj ostro, tukaj je malo bolj zamegljeno, kar je odlično za naš patch tool, da ga mogoče malo boljše spoznamo, kako deluje. Ok, preden peljem slikico oziroma fotografijo v Photoshop, si najprej v Lightroomu naredim najprej nekaj nastavitev osnovnih, se pravi sharpening, kadar delam z RAW-i, si kar v osnovi nastavim na 50, noise reduction glede na ISO, recimo okrog 6, lens correction, tule pač nastavim, kakšno lečo sem uporabljal, Nikon 50 mm, če potrebno nastavim še vignetting, ali ga malo ojačam, ali malo umilim, mislim, da je tako kar ok. Tukaj pri basic nastavim še vibrance, mogoče malo več, zdaj kakšna je razlika med vibrance in med saturation.
Vibrance se v bistvu, kako bi rekel, izpusti kožne tone. Če dam Vibrance na 100% rumena, zelena in ostale barve, ki niso kožne, se močno ojača, koža pa malo manj. Kar v bistvu hočemo, ne? Mislim, odvisno od fotografije. Saturation, recimo, na drugi strani pa vse barve v bistvu učinkuje na vse barve, tudi na kožne, tako da se tudi vidi fotografije, da je tu Daniela recimo cela oranžna, ne? Super semici. Vibrance 20, recimo. In to je v bistvu to. Ok, mogoče še malo kontrast povečal. Pa malo bom še dodal black so. Tako. Mislim, da je to zdaj ta fotografija primerna za eksport v Photoshop. Kliknem na slikico, desni klik, edit in Adobe Photoshop. Bližnica za to je Ctrl E. Ok, in sedaj Lightroom to slikico pošlje v fotografijo, pošlje v Photoshop. Dobro, pa kar začnem z kožnimi popravki, se pravi z patch toolom. Patch tool je primeren za popravljanje recimo večjih območij, ne, v fotografiji. Patch tool, kjer v bistvu označim, kar želim popraviti, to območje, v bistvu kliknem v to območje in ga nesem na nek del kože, ki je brez napak in se to v bistvu območje prenese na to označeno območje, evo, tak. In v bistvu tak grem čez celo fotografijo. Zdaj paziti moram, da recimo, če označim to območje, kjer ima neko, bom malo približal, recimo neko takšno strukturo, kjer je še kar ostro, da ga zamenjam z podobnim območjem, recimo tukaj za čas, recimo to območje, kjer je se že vidijo pore in vse, ne, neki relief, zamenjam z tem močem, kjer je že zelo zablurano, vidite, ne, ne zgleda dobro. Tako da moram paziti, v bistvu, kakšno moče prenašam, kakšno teksturo. Ker drugače zgleda, kot da imaš neko kožno bolezen. Tako, potekaj, da imaš kožno bolezen, ja. Moče še en primer dam, recimo, da želim to moče zamenjati z takšno teksturo, evo, ne, napaka. Tako da to moramo biti pazljivi. Dobro, se pravi, grem čez te napakice, cek, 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 cek. Recimo, če osebo gledate od daleč, te napakice ne vidite, ali pa če jo gledate v temi, ali pa malo pod dozo, recimo. Če pa gledate tak... Pol ne rajš blurati, ja. Je že naravni blur, ne. Če pa imate fotografijo, takšno kot je ta, kjer je obraz čez celo fotografijo, pa pač seveda vse te napakice vidite, ne. Tako. Što... Dobro, mislim, da je to to. Sedaj se lahko premaknemo na nosek, kjer imamo te ogrce. Nosek, ki so v bistvu ful fajn za stiskanje, za stiskanje pred ogledalom. Zdaj, da ne bom zdaj čisto vsa ta ogrc označal, pa ga prenašal, ne, ker to traja 100 let, lahko uporabim Healing Brush Tool. Zdaj, Healing Brush Tool deluje tako, da v bistvu moramo najprej označiti območje, ki ga želimo prenašati na te ogrce, recimo nek zdrav del kože. To naredimo tako, da pritisnemo Alt, kliknemo na neko zdravo območje, recimo tu, zdravo območje,
In v bistvu potem klikamo po teh ogrcih. Mislim, da nisem zbral najboljše območje, tako da bom še enkrat zbral, malo še približal. Alt recimo, da bom to prenašal po svojih, oziroma Danijelinih ogrcih. Moje, tvoje, ne? Ja, kar je tvoje, je tudi moje, ja, točno tak. Ko bi le pri vseh stvarih tak mislila, ne? Ok. Tako da v bistvu spod, se pravi ta healing brush tool je primerno za točkovne popravke. Obstaja še spod healing brush tool, kjer ne rabim semplat nekega območja in ga potem prenašati, ampak mi Photoshop že ponuja možnosti, da on sam v bistvu zapolni to točko ali content aware, se pravi za tem, kar je v okolici, ali samo rekonstruira teksturo ali pač nek proximity match. Jaz kar običajno uporabljam content aware, ker se mi zdi, da najboljše deluje in v bistvu samo klikam po teh ogrcih, po teh napakicah in na tak način v bistvu malo popravim koža. Seveda lahko uporabim tudi za pegice ali pa ne vem, za kakšne take zadeve. Tukaj, pa tukaj. Lahko tudi... Ja, kaj s pegicami? So čisto okej, normalno. To so lepotične, ne? Lepotične pegice. Tako, mislim, da je... koža sedaj kar očiščena, tako da lahko gremo naprej. Sedaj bomo malo posvetlili določene dele kože, recimo tukaj, tu se ena senca dogaja, pa mogoče tu na nosu, pa mogoče bomo te minimalne, kaj to niti niso podočnjakice, malo posvetlili. Se pravi, za posvetlitev, Se poslužim tehnike screen, se pravi blend mode screen, dupliciram layer, ctrl J, blend mode nastavim na screen. Čisto na hitro blend modih od črte do črte so pač skupine, to so blend modi za temnenje, tile so za svetlenje, ti so različni, malo za kontrast, to spodaj v bistvu manipuliramo barve. Bom naredil en ločen tutorial o blend modih, za danes je čisto dovolj, da veste samo, da veste to, ne. Se pravi screen mod. In seveda, zdaj ta screen mod deluje na celo fotografijo, celo je posvetljiv. Zdaj, včasih je dovolj, da enostavno samo opacity, se malo poigrate z opacity-jem, recimo, če hočete celo sliko, spreminja celo fotografijo. Ampak mi si želimo v bistvu posvetliti samo določen del, tako da bom na ta layer dal masko, evo tu spodaj. Zdaj, kaj so maske? Maska, z maskom kontroliramo, kaj v fotografiji, oziroma kje želimo v fotografiji, da ta naša funkcija deluje oziroma dela spremembe. Vse, kar je v maski pobarvano z belo barvo, tam v bistvu ta sprememba deluje. Vse, kar je pobarvano z črno barvo, sem dal ctrl I, se pravi invert maske, vse, kar je z črno barvo pobarvano, ta sprememba ne deluje. Se pravi, če jaz vzamem brush in spremenim opacity na 100, recimo potem tu eno črto, evo tu v maski se je že narisala. Sedaj samo na to območje fotografije v bistvu vplivam. Ne? Še ena zanimiva bližnica Alt in tipka za brisanje, Backspace. Alt, tipka za brisanje, Backspace. Celo masko zapolni z barvo foregrounda, se pravi spredja. Če stisnem Ctrl Backspace, celo masko zapolni za črno barvo. Tule, za črno. Za barvo, ki je v backgroundu. V maski lahko itak barvate samo z belo, sivo ali črno. In seveda, siva barva, recimo 50% siva, pomeni, da ste z 50%
da sedaj ta funkcija z 50% deluje na fotografijo v tistem pobarvanem območju. Ok, se pravi, brush, opacity, recimo 15% in raje večkrat nanašam in sedaj malo v bistvu poklikam po tej območju, ki ga želim rahlo posvetliti, ccc, tako, mogoče tule malo pod nosom, pa mogoče malo to, pa malo to spodaj, pa še tule nos, pa mogoče tule malo med, na čelo, med obrvmi, evo, before and after, kaj razlika, ne? Wow, Daniela dela wow, pa sploh ne vi monitorja. Hvala, ker zaupaš v moje sposobnosti. Dobro? Ko sem zadovoljen z svojimi popravki, s svojimi popravki, flatten image. Ja. Jo, to je ta moja slovenščina. Maybe I should do tutorials in English, ne? Maybe. Vredo. Mislim, da ta fotografija zdaj že kar dobro zgleda. Ok, mogoče okrog nosu je še tu ena rdečica. Aha, ne, rekel sem še, da bom še malo popravil tule, ne, pod očmi to temnino. Tukaj običajno kar uporabim, v bistvu clone stamp tool. Blend mode si nastavim na lighten in flow si dam na 3 do 5. Kakšna je razlika med opacity in flow v drugem tutorialu? Je zelo podobno, ni pa enako. Približam. Kaj naredim? V bistvu označim območje, ki ga želim prenesti na, recimo na ta podočnjakec, kakorkoli. Recimo ta del je svetel in potem samo v bistvu malo potegnem čez enkrat, dvakrat, trikrat, da to malo posvetlim. Da Daniela ne zgleda več tako zaspana. Spet je na telefonu, zato nič ne komentira. Odloži to ti telefon. Sorry. Okidoki. Evo, že imamo boljše, ne? Super. No, gremo na nos. Tu krok nosa je ena rdičica, ki jo bom popravil z Hue and Saturation Adjustment Layerom. Ki pa ima že tudi sam po sebi v bistvu masko. Označim rdečo barvo, rec in jo rahlo zavrtim proti rumeni. Se pravi, če bi šel bolj v to smer, najprej bila rumena, pa potem zelena, pa z, ampak rahlo jo zavrtim proti rumeni. Recimo 4 in vertam svojo masko, Ctrl I, tako. In sedaj okrog nosu malo pobarvam. Se pravi, ne vem, če vidite vi na svojih monitorjih, jaz na svojem ful dobrem monitorju, ki se je med drugim zamenjal, če ste opazili, in tudi cel računalnik, zato, ker on ni dobro delal. Okidoki, pa mogoče še tu malo, pa malo tukaj, tu spodaj, before and after, majhen popravek, ampak jaz ga opazim. In, ko sem s tem zadovoljen, zadevo zmrdžam, merge visible, tako. Ok, mislim, da je zdaj naša koža, naša fotografija pripravljena za frequency separation tehniko. Zdaj, kaj je frequency separation tehnika? V tej tehniki naredimo dva lerja, enega zabluramo, na tem zabluranem lerju bomo popravljali barvo, se pravi tone, barvne tone, svetlost in to. Na drugem lerju v bistvu bomo pa popravili teksturo, če je potrebno, se pravi detalje, ne vem, če so še kakšne pore ostale ali pa da je treba karkoli v bistvu detaljnega popraviti. Ok, pa kar gremo, se pravi dvakrat dupliciram ler z Ctrl J, 1, 2. Tega sredinskega ali pa spodnjega premenujem v recimo barve, toni, svetlost. Zgornjega, pa v teksture. Dobro. Sedaj grem na barve oni. Barve oni. Barve toni. Svetlost in ga zabluram. Blur, Gaussian blur. Za
med 15 do 20 pikslov, odvisno kako velika je, velik je recimo obrazov fotografija ali pa pač koža, ne? V tem primeru 20 pikslov je super, 20 pikslov, ok. Grem na layer teksture in naredim image, apply image. Tukaj pod layer označim barve, ton in svetlost. In blend mode, blending, mora biti subtract, scale 2, offset 128. Zdaj, kakšna je tu matematika za tem procesom, jaz ne vem, pa niti ni važno, v glavnem takšne morate imeti nastavitve. Zdaj, če delate recimo v 8 bitih, mislim, da je tak, mislim žiher, ampak včasih se nič ne zgodi ali pa dobite neko drugačno fotografijo kot to, ki jo zdaj vidimo. Če delate recimo v 8 tonih, nastavite tukaj invert in potem tukaj namesto subtract add. Scale na 2 in offset 0 in bi naj dobili takšen rezultat. Zdaj, kakorkoli si tu nastavite, takšen rezultat rabite in potem stisnemo OK. OK. Sedaj na tem lejru teksture nastavimo blend mode linear light. OK. In kaj smo zdaj v bistvu dobili? Dobili smo našo izvorno fotografijo. Kaj ti? Seštevek teh dveh lejerjev, se pravi teksture, barve in toni, svetlost, seštevek teh dveh lejerjev je enak izvorni fotografiji. Bom dal to kar v grupo. Frequency separation. Tako, da lahko za celo grupo vklopim in izklopim. Evo, identična fotografija. V tem lejeru so teksture, če tega spodnjega izklopim, recimo Daniela, dobi en poseben kožni efekt. Če pa teksture sklopim, pa vidim samo blur. Dobro. Sedaj označimo naš layer barve toni svetlost, lasso tool in feather. Naj imamo ostale na recimo 5 pikslov, da ne bomo imeli ostrih robov pri bluranju. In označimo kožo in jo enostavno zabluramo. Filter blur, Gaussian blur, recimo 20 pikslov je kar ok v moji fotografiji, tam je 10 pa 15 pikslov nekje je najboljše. In vsakič, ko naredim v bistvu ta nek filter, se mi tukaj zgoraj v bistvu da v neke vrste odložišče, kjer ga lahko hitro ponovim. Stisnem Ctrl F in se mi ta layer bluranja, ta filter bluranja 20 pikslov v bistvu ponovi. Tako da lahko recimo označim eno območje kože, in stisnem Ctrl F in mi on že blura, stisnem večkrat, 1, 2, 3 recimo, in mi vsakič malo dodatno zablura. In tako v bistvu grem čez ta območja, ki jih želim v bistvu malo pogladiti. Ctrl F, Ctrl F, Ctrl F in kožo enostavno zgladim. Paziti moram, da ne grem čez detalje, recimo na tak način in bluram tukaj, 1, 2, ker kaj se zgodi? Photoshop v bistvu to belino česa in te barve v bistvu blura v to smer, na kožo in tole čez obrv, kožo pa recimo blura noter v oko, prenaša barvo in če zdaj recimo to vklopim in izklopim, v bistvu vidim, da je to res. Tako da moramo zelo pazljivo označevati svoja območja, da je to res samo koža oziroma ne vem, neke enakomerne površine, ne? Površine z enakomerno barvo. Dobro, ob koncu preden layer je v bistvu združim, zmrđam, preverim še, če nisem slučajno preveč popravil in lahko zmanjšam opacity, pač do takšne mere, da nam je zadeva še všeč in da še zmeraj ostaja naravna, recimo 50%, in sedaj v bistvu lahko vse skupaj združim. Frequency separation tehnika fino je, da si naredite akcijo mogoče, da ne rabite vsakič znova v bistvu ustvarjati teh lejerjev in delati teh apply image in te zadev. Jaz imam tu že pripravljeno, v bistvu samo zaženem,
in že imam pripravljene vse te lere, da lahko v bistvu, kožo obdelujem. In to je v bistvu to. Zdaj, slikica kar dobro zgleda, Daniela ni preveč popravljena, še zmeraj zgleda naravno. Jaz bi mogoče v fotografiji potem v nadaljevanju še malo posvetlil oči, mogoče malo poostril, poudaril, mogoče bi še se poigral malo s kontrasti, ampak za današnji tutorial je to dovolj. To je to, slikico shranim, fotografijo shranim, Ctrl Save in že se mi, ups, že se mi v Lightroomu naredi v bistvu duplikat te fotografije, ki smo jo obdelovali, se pravi, ta popravljena se nam v bistvu potem importira v Lightroom, kjer lahko potem fotografiji med sabo v bistvu tudi primerjam. Ne? To je after, before, after. Ok, to je to za današnji tutorial. Upam, da vam je ta video bil všeč. Če vam je bil, vas lepo vabimo, da se prijavite na naš kanal. Tu nekje bo link spodaj. Če bi radi videli še več takih videov v prihodnje, kmalo bomo naredili tudi Viškemu blog, kjer si boste lahko te datoteke in akcije in ta orodja, ki bomo uporabljali v naših tutorialih, tudi sneli. Če želite, nam lahko pišete tudi kakšen mail, napišete, kakšen tutorial bi pa vi želeli videti v prihodnje. Lahko nam pošljete tudi kakšno vašo fotografijo, ki jo bomo obdelali v kakšnem našem tutorialu, z veseljem jo obdelamo. Lajkajte, šerajte, komentirajte. Pred koncem še to, če ste fotograf in bi želeli postati vidnejši v spletu, obiščite naš Viškem spletni iskalnik fotografov, tudi tu nekje spodaj bo link. In se vidimo naslednjič. Čau, bye! Teke, ki smo jih uporabili, ki jih bomo uporabljali v tutorialih, Še enkrat. Ok. Če vam je video bil všeč... Ne, to ne povedal. Ok. Wow, kakšen špuk. To ne povedal. On se je bolj zelo vsest mogoče, je to. Če vam je bil video všeč in bi v prihodnje radi videli... in življenje bo lepše. Ups. Smutko liči.